Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli nazaj na Novi 24 TV in v oddaji Aktualno. Čez poletje se je nabralo kar veliko tem, veliko dogodkov, kljub temu, da smo imeli ali pa je večina imela počitnice, nekoliko smo se spočili tudi na naši televiziji, pripravljeni na novo programsko leto, kjer bomo seveda poleg prič na preiskovalnih komisijah, predvsem eni redkih, ki bomo spremljali in pod prste gledali tej svobodni vladi. V nocojšnji oddaji Aktualno bova z Borisom Tomašičem, ki je z menoj v studiju, pokomentirala stvari, ki so se dogajale čez poletje in pa seveda veliko novih pridobitev, ki se nam obetajo na Novi 24 TV, seveda, ko bova imela za to čas, ko ne bova na RTV, kot poročajo nekateri mediji, kaj ne. Ja, lep pozdrav, drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, nazaj smo, nestrpni ste bili, pisali ste, kdaj bomo spet začeli. Seveda, kot je rekel Aleksander, neki počitka tudi mi rabimo, seveda je pa cela vrsta priprav, tako v studijih kot vsebinsko, da lahko nadaljujemo z programom, da je zanimiv, da vas pritegnemo čim več k gledanju. Zdaj, oddaja Aktualno je izjemoma v četrtek, zaradi tega, kar sva rekla z odgovornim urednikom, da vas seznaniva s tem, kaj se dogaja, kaj se bo dogajalo, kaj načrtujemo, tako da za začetek neki servisnih informacij. Ja, v bistvu zelo servisne informacije. No. Prva, najbolj pomembna je 24. september. 24. september. Visoko pri Poljanah, Tavčarjev dvorec, pardon. Kozovc pri Tavčarjevi. Domačija, Tavčarjeva domačija. So mi rekli, da sem rekel dvorec. Ja, visoko. Si prav, ja? Na visoko. Ampak ni dvorec, ampak je domačija. Ja. Veliko srečanje podpornikov Nove 24 TV in demokracije. V glavnem dobimo se 24. septembra po 10. uri. Uradni program se bo začel ob 12. Se pravi, začnite pa prihajati, ker vas bo veliko ob 10. uri. Vsi, ki ste donirali in se vam neskončno zahvaljujem za vašo pomoč, boste v začetku prihodnega tedna dobili po pošti zahvalo, vabilo na dogodek, ki je tudi vstopnica, v glavnem zanimiv program, mi se bomo predstavljali, povedali, kaj bomo delali. Čim več se nas more zbrati, naša ocena je, da nas bo nekje tam okoli 2000 ali pa več. Mi smo pripravljeni, v glavnem to je to. Za laufu je oziroma za tem vabilom začne delovati tudi klub podpornikov Nove 24 TV, v katerega ste iskreno vabljeni. V nadaljevanju bomo vse razložili večkrat na dan in tako naprej. To je zdaj prva stvar. Z moje strani, ne, na program se vrača nova, kdo vam daje, kdo vam laže. Jutri. Jutri, daljša, ker je res ogromen materiala. Kljub temu, da je bilo poletje, se je kar precej nabralo. Boris vas bo jutri praktično celo uro razveseljeval s komentarji in pogledi na nekatere zanimive izjave, no, se mogoče kakšno bova tudi danes utegnila. Zagotovo. Ampak današnja oddaja je namenjena predvsem temu, da se vse povabi na ta naš skupni dogodek. Ker Nova 24 TV, kakorkoli ogledamo, nekateri pravijo, da je bila politični projekt, nekateri pravijo, da je bila tak in drugačen projekt, v zadnjih letih, kar je na naše veliko veselje, je veliko vas se pridružil naši družini, da tako rečem. No? In nas gledate, podpirate, komentirate, pišete, ste zelo, zelo, zelo branite konec koncev, ne, tudi na družbenih omrežjih, Twitterju, Facebooku in tako naprej. In seveda s tem shodom hočemo na srečanjem želimo izraziti hvaležnost, se vam tudi osebno predstaviti in pa seveda nekaj doseči, da mi, ki gledamo to televizijo, ki delamo na tej televiziji in vi, ki gledate to televizijo, da vidite, da niste tako zelo sami, da nas je ogromno, da smo vsako leto, vsak mesec večja skupina, večja družina, ki enostavno hrepeni za tem, da bi se v tej državi stvari postavile prav. Ni nujno po naše, ampak prav. Ja, ampak nad se bati, ta oddaja ne bo namenjena samo temu. Ne, ki pa.
Sam, kar se tiče tega dogodka, bo, zdaj imamo skoraj cel mesec, prav 23 dni časa, da vas informiramo, kaj, kako. Sam še to organizirali bomo tudi avtobusne prevoze za tiste, ki ste oddaljeni bolj, pa ne voste ali vam je pa zoprno voziti. In to je to. Uh-huh. Tako da o dogodku dovolj. Zdaj deva naš odgovorni urednik povedati, kakšne spremembe lahko pričakujemo, kaj bo bolje, kaj bo drugače, smo kaj dodali. Ja, seveda, vsako leto tisti, ki spremljate, veste, da smo nekaj dodali, spremenili in tako naprej. V tem programskem obdobju, zdaj od začetka, vam bomo ponudili vse, kar smo vam ponudili pred poletjem. Se pravi, nič manj ne bo programa, ne glede na to, da veste, da smo se nekoliko prestrukturirali na naši televiziji, ampak programa ne bo nič manj. Tako da prihajajo vse vaše oddaje, prihajajo oddaje intervju, oddaja Kdo vam laže, oddaja Beremo, oddaja, se pravi, komentar prihaja nazaj, ki bo zdaj na sporedu vsak dan, se pravi, bo ta komentatorski del bistveno bolj močen, kot je bil v zadnjih, recimo, 3 mesecih pred poletjem, ko so vse to zasenčile volitve in tudi ljudje niso imeli toliko časa. S tem, da smo se odločili, da ne bomo komentirali, ne bojo več aktivni politiki. Tako, tako. To je tudi ena pomembna sprememba na naši televiziji, ja. Ker nam stalno očitajo, da smo strankarska televizija, da smo ne vem kaj, bla, bla, bla. Mi se naših vrednot ne sramujemo, ne skrivamo naše svetovno-nazorske usmeritve, seveda pa nismo politična stranka, niti nismo strankarska televizija, smo resen medijski projekt, novičarski. To se dokazuje zdaj le tudi v tem času, ko dejansko konsolidiramo lastništvo. Ni praktično razen nekaj posameznikov, ki imajo nekaj delnic politike, niti politikov tukaj, v uredništvu nikogar, v upravi nikogar. Tako da bomo tudi, zato smo rekli, bomo pač komentar prepustili tistim, ki niso aktivni politiki, kakšen bivši se bo seveda vedno pojavil. Tudi to so ljudje, ki imajo vpogled v politiko, ampak se mi zdi pomembno to, da to distanco potegnemo. Zdaj vabimo kot zmeraj in tudi vabili bomo v prihodnje vse. Projekt velik, ki se pripravlja, so praktično v resnici trojne, dejansko pa dvojne volitve, pa 3 referendumi, pa državni svet volitve in tako naprej. V glavnem ena taka super volilna jesen, ne? Kako bomo to pokrivali, Aleks? Zagnano bomo pokrivali tako lokalne volitve, kot predsedniške volitve, kot seveda vse 3 ali pa 4, odvisno koliko jih bo, referendumske kampanje. Kot večina od vas ve, se je z današnjim dnem začelo zbiranje podpisov na upravnih enotah za 3 referendume, zakon o RTV, zakon o vladi in pa zakon o dolgotrajni oskrbi. Vse to troje hoče trenutna oblast razhajkati, če se nekoliko domače izrazim, razbiti in vzpostaviti svoje monopole. Starejše hočejo oropati dostojne starosti, RTV oziroma gledalce vas, ki še morate prisilno plačevati RTV prispevek, hočejo oropati pluralnosti, pluralnega mnenja, se pravi, vam hočejo oprati možgane in pa seveda, kar se tiče pa vlade, hoče pa ta oblast, ki namenja 40 milijonov evrov pomoči najšibkejšim, naj samo za primerjavo 5 milijard je dala pretekla vlada, skoraj za pomoč vsem. No, za primerjavo vodstvo Genija si je razdelilo 20 milijonov. Vodstvo Genija si je razdelilo pa 20 milijonov, zato je kljub temu, da so poceni ustvarili 15 milijonov dobička samo pri koliko 2 milijardah prometa. Ja, ampak je pa zato elektrika poceni. Je pa zato elektrika za vse vas dražja, če prevedem ta tvoj sarkazem. Ja. Ne, vlada hoče narediti 3-4 nova ministrstva, da bojo še dražji aparat in se pravi, te 3 referendume bomo na Novi 24 TV vse pokrivali. Seveda na nas državljanih pa je, da od danes naprej oddamo svoj podpis v podporo tem referendumom. Tisti, ki ste pa za, da se to seveda naredi, vam pa ni treba narediti nič, greste samo glasovati. Ja, pravzaprav je tako, ne, tudi tisti, ki ste proti
dajte glas oziroma dajte podporo ja, referendum. Zdaj ljudstvo naj, odloča. Najvišja oblika odločanja je referendum, pa da naj ljudje povejo. Ni pomembno, a ste proti zakonu ali za zakon, ampak pomembno je, da damo več možnosti odločanja neposredno ljudem, spogledaj na to, kako se ta vlada arogantno obnaša. Zdaj, razložil si, kateri trije referendumi bojo. Jaz nekako sem te tri referendume povzel v en slogan, proti revščini. Ne? Proti revščini starejših, to je zakon o dolgotrajni oskrbi, proti revščini v naših denarnicah, to je zakon o širjenju vlade, ki bojo spet 150 ljudi zaposlili, ne vem koliko fikusov in tako naprej, učinka nobenega. In tretji, proti revščini v glavah. Ne. Se pravi, že tako monopolna, enostransko usmerjena nacionalna televizija jo hočejo popolnoma hermetično zapreti za zgolj eno politično opcijo, to je ekstremno levico in ta referendum bo omogočil. Namreč zakon, ki je predlagan in o katerem bo potekal referendum, bo omogočil, ne pravim, če se bo to zgodilo, ampak po tem novem zakonu bo postal nadzornik oziroma eden član tega novega sveta lahko tudi Smodej, zelo glasni osumljeni oziroma... Celo dva. Ja. Ne? Člana predlaga Nacionalni svet za kulturo, ki ga imenuje popolnoma nepolitičen organ minister za kulturo. Ja, in lahko se to zgodi, da bi Fotopap dobil svojo oddajo na nacionalni televiziji. Ali pa da bi recimo ministrica Asta Vrečko, ki je bila večkrat videna v teh krogih, predlagala Nacionalnemu svetu za kulturo, da recimo Smodeja postavi za enega od... člano programskega sveta v bodoči sestavi. Ampak kako bomo to pokrivali, si me vprašal in tukaj pa mogoče apel našim gledalkam in gledalcem. Seveda kot povsod naša televizija se širi, zato ker je vedno širši nabor vas gledalk in gledalcev, vedno več pričakujete od nas, kar je seveda prav. In na tej točki pokličite svoje vnuke, svoje prijatelje, znance, kajti z prihodnim tednom dvema na Novi 24 TV bomo začeli tudi z iskanjem novih sodelavcev, mladih, po srcu mladih, nadebudnih, ki bi lahko temu programu seveda veliko, veliko prispevali. Zato uradno vabilo tudi zato bo šlo še v prihodnih tednih ven, ampak načeloma, kdor je željan pridružiti se naši ekipi in bo tudi nekako presojano, da lahko veliko prispeva in veliko prida. Se bomo z njim usedli, pogovorili in videli, kako bi lahko skupaj sodelovali. Tako da že zdaj vabim vse, da če poznate koga, mladega, po srcu mladega, nadebudnega, da bi prišel v našo družbo, se seveda priporočamo. Mail imamo info@afnanova24tv.si, prijava@afnanova24tv.si, lahko pa se piše tudi kar na moj osebni mail, se pravi aleksander.rant@afnanova24tv.si. Samo za med klic, več kot nas bo, lažje bomo vse zadeve pokrili in pa seveda tudi poskrbeli za to, da bo program v bodoče boljši, ker ta naš projekt je star zdaj Boris Kok 7 let. Ja, 15. oktobra bomo praznovali 7 let delovanja portala, 1. marca na prihodnje leto pa 7 let delovanja televizije, tako da evo, počasi prehajamo v puberteto, ne? Ja, počasi, že pri 7 letih. Prehajamo, gremo proti puberteti. Gremo v obdobje, ker smo se začeli pa šolati in izobraževati. Tako, ne? Ja, otroške bolezni, one, ta prve smo dali čez, tako da... Bo pa seveda, ne glede na to, da imamo tudi lokalne volitve, najbolj zanimive volitve bodo predsedniške volitve. Zagotovo. Zdaj, da narediva to najino razlaganje nekoliko bolj zanimivo, se lotva kandidatov. Zdaj vemo nekje, kje se bo bila bitka. Anže Logar z lahkoto zbral, mislim, da 10.000 podpisov tam nekje in bo brez dvoma kandidiral. Ena vodilnih na anketah in tako naprej z največjo mainstream podporo, celo Milana Kučana osebno, celo on jo podpira. Nataša Pirc Musar še zbira podpise, ne, ni uspel, ne, zanimivo,
največja podpora, ampak podpisi pa nekako ne grejo. Mi ocenjujemo, da bo tukaj bo tista bitka. Seveda je pa še cela vrsta drugih kandidatov, za katere ne vemo, ali bodo zbrali podpise, ali se bodo dokončno odločili za kandidaturo in tako naprej. Na vsak način na naši televiziji bomo organizirali soočenje, pa ne zgolj eno. Povabili bomo vse, verjetno na koncu zadnji teden najmočnejše, ne bomo odvisno, koliko bo vseh kandidatov. No, pa še vedno pa ostaja oddaja intervju ob četrtkih, kjer lahko gostimo in najbrž bomo tudi gostili posamične kandidate za predsednika, predsednico republike. Tako da jaz ne dvomim, da se bojo kandidati in kandidatke odzvali v bilu, se predstavili tudi individualno, lahko tudi skrajšamo nekoliko oddajo za te predstavitve, obdelamo dva naenkrat, če bo poplava kandidatov, kot se zdaj kaže, prehuda. Za tiste glavne akterje, ki bodo se prebili do konca kampanje in zbrali podpise, to bomo videli šele konec septembra, bomo pa seveda pripravili soočenja tukaj, ne, na naši televiziji v tem studiu in vprašali tudi kakšno kočljivo vprašanje sploh tiste, ki trdijo, da smo strankarska televizija. Tako, vabljeni bodo vsi, ne glede na politično, svetovno, nazorsko in tako kakšno drugačno opredelitev, vsekakor na kakih diktatorjev, fašistov, pedofilov in tako naprej ne bomo vabili, ampak kar se pa tiče normalnega sveta, so pa vsi dobrodošli. Tako. Zdaj pa, ko se neko malo zanimivo naredimo, ne, štart že kampanje za predsedniške volitve, lahko rečemo, ne, je bil zanimiv. Nataša Pirc-Musar, Anže Logar, Marta Kos. Marta Kos je štartalo kampanjo odločno na zmago in tako naprej. Predsednik vlade, Robert Golob, je govoril, da je to to. Potem se je pa zgodil met puške v koruzo, ki je očitno postal nekako šport teh levih koalicij. Novih levih koalicij. Ja, ko Marjan Šarec je začel, njegova puška drži rekord. Marta Kos je poskušala, ampak je odstopila še prednje začela. Ja, ja. Ampak poglejmo eno kompilacijo, ki naši gledalci pa tudi bralci Twitterja delajo, tako da nam ni treba, se pravi Robert Golob pred enim tednom in potem, kaj se je zgodilo po enem tednu. Dali smo obljubo in jo bomo držali. Na stopaštvu, ne, ki je premo razmerno z gospodovo neumnostjo. Imamo val, pa se ni še tako velik. Val sredi poletja je samo dobro. On je bedak. Zakaj? Ker dve naravni zdravili imamo proti COVID-19. In to je D-vitamin in sonce in morska slana voda. On je bedak. Svoboda to pomeni, da je nekje nesvoboda. Torej tisti, ki se je izmislil ta izraz, a je bil nesvoboden v tem, da je imel recimo, ne vem, okoli milijon odpravnine plače. Ker lahko gremo vsi na morje in se tam pozdravimo. On je bedak. Mislim, da o fašizmu dost ne vem, ampak bi pa morda prašil kakšne svoje bližnje sorodnike, če je bil ta fašizem, ki je prisoten v njegovi bližini. Ne? Na Primorskem je bilo mnogo ljudi v fašiju. Ne? Če on žali na tak način, ne? Torej, oprostite, jaz mislim, da je bedak. Če on misli, da bo meni ali pa mojim prijateljem, kolegom, ki so demokrati, ne, govoril, da je fašist. Oprostite, on je bedak. Ja, kaj ćemo drugega, kot se nasmejati, ne? Se pravi, 22. august. Samo zavest serijsko, ja, ne, je to. Ja. Se o tem bom sicer v mojih oddajah govoril, ampak vsem deva pokomentirati, ne? Ja. Robertu Golobu nekako ne gre. Ne. Veliko napove, obljubi. Zdaj preden komentirava tole napoved Marta Kos v drugem krogu in tako naprej, po enem tednu ne grem se več, ne? Deva se vrn tam juni, mislim, da je bil začetek, ali pa julij, kriza prehrambena se napoveduje, Robert Golob pred kamere, država bo pokupila vso domačo pšenico. To bomo rešili, bomo in kmete, vse. In lakoto, vse bomo rešili, gremo v to, mi smo pripravljeni, mi smo to. Kaj je bil rezultat? Rezultat je bil, da je čez kakšne tri tedne prišla ministrica za kmetijstvo, gospa Šinkova, in je povedala, da je ministrstvo za kmetijstvo že naročilo ministrstvu za gospodarstvo, da pripravi izračune, ki jih bo poslalo ministrstvo za finance, da bo to pripravilo načrt načina odkupa pšenice. Po javnih naročilih? Po javnih. Ampak kaj se je zgodilo? Na razpis
Na razpis se je prijavil eden. Pa to še ni vse. Ne? Ne. Kaj pa še? Ker vloga bila zavržena. Zavržena. No. Ne? Ko govorimo o tem, mi bomo rešili probleme. Ne? Spomnimo se Goloba, imamo rešitev za energetsko krizo. Absolutno. Osončili bomo Slovenijo oziroma... Skupnostne elektrarne bomo naredili. Vse bomo to naredili, dragi moji, v Nemčiji kurblajo termoelektrarne. Ja. Pa zakaj? Aha. Zato, ker da postavi sončno elektrarno, pa da imaš od tega nekaj koristi, če jo sploh imaš, tako traje 2, 3 leta, 5, sploh pa v Sloveniji, k, ne? S tem, da imaš potem največje težave, kako to energijo hraniti, ne? Ker kaj, ko je višek, kaj, ko je noč, kaj, ko je noč, ne? In tako naprej, Nemčija noč, ne? Sklopila ne vem koliko jedrskih reaktorjev, ker so oni rekli, da bojo do 2020 popolnoma ozelenjeni energetsko, in potem se je zgodilo, da niso bili do 2020 popolnoma energetsko ozelenjeni in Nemčija, najbolj zelena država v Evropi, je zdaj vzpostavila, mislim, da 6, 7, 8 koliko termoelektrarn, kjer kurijo ruski premog. Tako da to je ta zelena agenda, ki jo je Nemčija prednostno porivala v ospredje. In to je tudi rešitev za Slovenijo, ne? Tudi rešitev za Slovenijo je to, da bomo na konc kurblali še kakšno termoelektrarno. Ker pravijo dosti, da se preveč hecava, zato ker to so resne stvari. To so resne stvari, to bo bolet. Videli ste položnice, ki ste jih dobili polet, katastrofa? Poleti. Kaj še le bo? Polet. In edina rešitev dolgoročna za Slovenijo je drugi blok nuklearne elektrarne v Krškem. Seveda. Francozi, mislite, da imajo kakve težave z elektriko? Nobenih, ne? Ampak greva na te obljube, ne? Mi bomo rešili draginjo, prehrambeno. Mm. Pšenico vemo, kako se je zgodilo. Vse bomo kupili, vse bomo kupili, eden se je prijavil, nič niso kupili. En je pa uspel projekt, en velik projekt boja proti draginji, zdaj, da ne bo, ker pravijo, da sam kritiziram. Ok. Lej. 4 ljudje so dobili službo. Prehrambeno, zdaj točno vete, kje so makaroni cenejši. Ne še. A še ne? Ne še, ker še niso začeli delati. Razpis so pa dali ven. V glavnem, ukrep proti draginji je to, da... Imajo 3 ljudje novo službo. Ja, in da boste vi točno vedeli, v kateri trgovini kupite špagete cenej. Tako. Ja. Ampak tega pa, še ni. Gremo naprej, ampak so pa tudi ukrepali včeraj. Ja. Včeraj je bila seja državnega zbora. Ja. Kjer so... Državni zbor soglasno sprejel zakon, ki bo pomagal proti energetski draginji. A drži? Drži. Res, da ta zakon predvideva razdeliti 41 milijonov? Ne, to je pa za podjetja. Ne, za ljudi. A ja, to pa tudi tam okrog 40 milijonov. 28 letos, ja. pa 23 naslednje leto. Tam bo pa vse naenkrat. 13 naslednje leto, ja, 40 milijonov je. V glavnem, lepo in prav, pomagati treba ljudem. Le tisti, ki so socialno ogroženi, mislim, da 63 tisoč ljudi, bo dobilo 200 evrov. Če imate minimalno plačo, ne boste dobili nič. Če imate nizko penzijo, rečemo 600 evrov. Ali pa kmečko penzijo, 120 evrov. Vete, koliko boste dobili? Nič. Če ste brezposelni, ne prejemate socialne pomoči, boste sprejeli? Nič. Ne? 40 milijonov za to, da se boste lahko, da vas ne bo zebl, ne? Če poenostavim, to, kar sem že na začetku rekel, uprava, genij državnega podjetja, ki prodaja to drago elektriko, zaradi česar vi rabite državno pomoč, si je razdelila 20 milijonov nagrad. Zdaj mi pa vi povejte, če je to normalen. 40 milijonov za vse, za 2 milijona Slovencev pomoč. Ne za 2 milijona. Ja, ampak za vse, ker za so vsi vključeni. Tisoč. To je pomoč za vse, sam ne bojo dobili vsi, ne? Skoraj nihče, ja. Na drugi strani, pa ne vem, 10, 15, 20 ljudi, 20 milijonov. In to, da je paradoks tog večji,
v podjetju, ki vam prodaja to drago elektriko. Ja. V državnem podjetju, v državni lasti, ki od državne elektrarne kupuje poceni elektriko in jo vam prodaja drago in kljub temu ustvari skoraj nič dobička, so si razdelili 20 milijonov nagrad, ker so tako dobri, da vas nategujejo iz meseca v mesec z dražjimi cenami elektrike. Za tiste, ki ste na socialni podpori ali pa ki so na socialni podpori, pa za prejemnike varstvenega dodatka, pa spomnite se, da so se levičarji v času Cerarjeve vlade zelo potrudili, da so varstvene dodatke oklestili. Se pravi, je ogromno starostnikov, ki so jih vrgli ven iz upravičenosti do varstvenega dodatka. Samo ti bodo dobili pomoč. Samo ti bodo dobili pomoč. Kar je v redu. Ni v redu, da je samo. Ampak veste, kaj se bo zgodilo? Ni v redu, da je samo. Veste, kaj se bo zgodilo? Zgodilo se bo to, ker socialisti tako razmišljajo, da so zdaj ta ukrep pripravili na dohodek gospodinstva. Se pravi, če sta dva in sta oba brezposelna in prejemata socialno pomoč, kot je minimalna 400 pa nekaj, bosta dobila 200 evrov dodatka. Vsak. Položnica bo pa dražja 200 evrov na mesec. In bosta na 650-670 evrov. Dva starša, ki sta pa oba na minimalni plači, ne, recimo delata v nekem podjetju, ki ne vem, proizvaja elektromotorje, rečemo, delata oba starša na traku in zaslužita minimalno plačo, se pravi, koliko je to zdaj neto, ja, kaj pa je, 800 evrov, pa 800 evrov, pa nista upravičena do te pomoči. Ne glede na to, a imata 5 otrok, 3 otroke, 6 otrok, a imata kredit za stanovanje, a imata ne vem kaj, ne bosta dobila nič. Ja, sta nad cenzusom za prejemanje socialne pomoči. In ta država, ta vlada, ne država, ta vlada, pa nič narobe, da se pomaga ljudem, ki živijo na socialnem robu. Nič narobe s tem. Ja, nujno potrebno. Ampak, ka pa tisti, ki delajo, ali pa so delali, ali pa so delali, ker upokojenci tudi ne padajo ne. Avtomatsko, ne samo prejemniki varstvenega dodatka. 63 tisoč prejemnikov, mislim, da je. 63 tisoč, mislim, da je prejemnikov socialne pomoči, pa 13 tisoč prejemnikov varstvenega dodatka. Ampak veste, koliko je pa upokojencev? 600 tisoč. Ki imajo tudi nižjo penzijo, recimo od 700 evrov, pa živijo v več generacijskih hiši. Zdaj, jaz se trudim biti na domestek RTV-a. A bežno li. Lej, hočem biti objektivn. Je treba priznati, to vam je bilo obljubljeno. Robert Golob je pred volitvam rekel kaj? Dvignil bom davke. In še nekaj je rekel, dvignil bom davke, znižil vam bom plače, ampak to, kar je delo Janša, kaj devu denar vsem, je narobe. Je narobe, samo ciljano in to zdaj delajo. Oni ja. Ciljajo, ker so pa zelo dobri strelci, pa zelo osko ciljajo. Ja. Zelo malo ljudi. Zelo in to malo je to. Ljudi. Plešite. Plešite. Lejte, treba se zavedati, da imamo pa tudi ene druge prednosti. Mm. Zdaj je svoboda. Lej, in svoboda stane. Lejte, nekaj treba plačati, lejte, dekce imate tam nekje zakopane, jih nikoli niste rabili, malo bote se ogrnali v dekco, pa tako naprej. Se zafrkavam, ampak v to smer gremo. Ampak jaz se spomnim obdobja, ne, ko se je bencin podražil, to je bilo še v času vlade Janeza Janša, iz 1,1 na 1,5 in smo spet lahko brali prispevke o tem, da otroke v šoli zebe in da ne vem kaj in da zmrzujejo in uboga deca in tako naprej in lačni hodijo otroci iz šol. Zdaj bomo pa prišli do točke, kjer je, mislim, da bilo kdaj včeraj, ne, se je spet bencin podražil in ko se kurilno olje draži krat 3 in ko se plin draži krat 5 in ko se bo elektrik, ko se je elektrika že podražila krat 2, krat 3, pa smo v poletju. Ne, bilo je obdobje, ki je bilo skoraj se bolj splačalo nafto tankati kot kurilno olje. Ne. Ja. Ampak vseeno, nekdo, ki je dal 1000 evrov za to, da se je ogreval, ne vem, od sredine novembra, če je imel pozno kurilno sezono, pa do, ne vem, polovice februarja, bo danes dal 3000 evrov. In kdo si bo to lahko privoščil? Res je neki, ne?
kurilnega olja ne bo, elektrike se ne boste mogli prevošiti, plin bo predrag, vas bo pa za to zebil. Ampak... Čakaj, ne domeščaš ti RTV zdaj, da ne bo... Ja, povedal sem dejstva. Vse bo drago. Hrana bo draga. Kam grejo ladje z žitom? A mislite, da grejo v Evropo? Ladje z žitom iz Ukrajine grejo v Burkino Faso, pa v Kongo, pa tako naprej. K nam ne bo nič prišlo. In energenti se dražijo, pa zaradi formule tudi Evropske komisije. Ki ne stori nič. In zato, ker so podjetja, ki proizvajajo elektriko, prisiljena pač to elektriko na evropski borzi prodajati. Slovenija je 85% samo oskrbna z elektriko. Imamo pa, mislim, da je bilo včeraj poročano, drugo najdražjo elektriko trenutno v Evropi. Zato, ker pač imamo strokovnjaka za energetiko na vladi. Točno tako. Kdor zna, zna. Ampak gremo naprej, Aleksander. Mednarodna dejavnost te vlade. Mednarodna dejavnost te vlade je zavidanja vredna. Res strateški, blejski strateški forum. Aha, tokrat je bila jedrna Evropa ja. Prisotna. V glavnem pet predsednikov vlad je prišel. In to sami pomembni. Eno nadaljavo. Jaz nobenega ne želim kao v to, da ga ne spoštuje. Zmanjševati ja. Pomena, ja. Ampak z vidika, ko smo poslušali Tanjo Fajon, jedrna država... Pred leti, katastrofa, zunanja politika Janeza Janše je zgrešena in tako naprej, nikjer, nikogar. Islandija, Kosovo... Ne, Albanija. Albanija, Hrvaška... Hrvaška, Gruzija. Konc. Zdaj, en šaliv vložek, ne. Malo je zoprn. Pa, lejte, nič na osebne lasnosti, no. Res, tako moram povedati, ki je bilo iz slik očitno, tako je bilo vidno, ne. Ko se slikata Plenković pa Golob, ne. Malo zgleda, Golob je majhen, no. Ja, pa dobro. Nič ne vpliva. To je tako, kot ki se midva slikala, ja. No. Ampak, to še ni tako hudo, ko pride... Jedi raba. Jedi raba zraba. Vem, da mi boste učitelj to, ampak lejte, boste pogledali te slike, pa vi komentirite sami. Ne? Mogoče bi se mogel zgledovati po Jove, bi pa kakšno pručko se misliti, pa od kolena gor sliko naredi. Ampak, kaj je bistvo? Pred enim letom, pa ni da ni. 17. Ja. Predsednikov vlad ali držav. 17. Ne vem, koliko zunanjih ministrov. Od Italije, Nemčije, ni da ni. Vse je bilo. Francije, jedrna Evropa je bila lansko leto. Ja. Dejmo popraviti spovedati. Lansko leto, ko je bila vlada Janeza Janše, ko je bil Anže Logar zunani minister, je bila na Blejskem strateškem forumu jedrna Evropa, centralna Evropa, vsi pomembni iz Evrope, ker smo predsedovali potem, so bili itak pri nas, vsi pomembni, generalni oziroma zunani minister ZDA je prišel v mandatu tiste vlade in ne vem koliko 30-40 zunanih ministrov. Letos je bilo 17 zunanih ministrov, slike smo videli, več ali manj je šlo za afriške države, tudi nekaj evropskih, ampak vse nič narobe s tem, da pridejo afriške države, tudi lansko leto so bile, ne? Ampak kar se pa tiče pomembnih igralcev evropske politike. Strmoglavili smo. Suša. Strmoglavili smo. Sosed je prišel iz uljudnosti. Hvala. Ampak dajmo to reči. Trije sosedje pa niso prišli med tem, ko je bil strateški forum, ko je bil Janša na vladi, je bil tukaj Orban, je bil tukaj Plenković, je bil tukaj Luigi Di Maio, se pravi italijanski zunani minister in avstrijski zunani minister. Tako da vsi sosedje so prišli. Da ne omenjamo drugih. Ampak meni se zdi brez veze o tem razpredati, zato ker to pove samo eno stvar o Sloveniji, o slovenski medijski krajini. Vas, gledalcev Nove 24 TV, mora biti vsako leto več. Zakaj? Zato ker lansko leto smo poslušali, da je bil to nepomemben dogodek, ki so se ga udeležili diktatorji iz Srednje Evrope, ala Orban in Poljaki, drugih pomembnih pa ni bilo. Letos, ko pa dejansko ni bilo nobenega pomembnega, smo pa poslušali, da je šlo za velik
mednarodno odmevni, najpomembnejši zunanje politični dogodek. Vse to je problem, ne? Če je to najpomembnejši zunanje politični dogodek, pol imamo problem, ne? Je pa res, ja, to pa ne smemo pozabiti, da imamo pa svobodo. Imamo svobodo, ne, v kateri pa... ministri te vlade, ob stavku predsednice Evropske komisije, ki je bila povabljena tja, edini pomemben, po domače povedan, obisk, ki je bil, ko je ona rekla, da Ukrajina mora zmagati, dva ministra te vlade nista ploskala. In jaz mislim, da tudi marsikakšen drug ne bi, sploh zunanja ministrica Tanja Fajon, ki, verjeli ali ne, nasprotuje predlogu embarga na ruske vizume. Ja. Zdaj pa tako. Govorili smo že o svetovnem prvenstvu metanja puške v koruzo. Vemo, da prepričljivo drži rekord Marjan Šarec. Zdaj bil je en poskus svobode Marta Kos. Tudi. Ni bilo okej. Smo pa opazili, tisti, ki ste bolj natančno spremljali Blejski forum, panel, da pa Robert Golob intenzivno trenira. Med puške v koruzo. Ja. Da je, on všeč mi je pri njem to, da se on pripravlja na stvari. Ne? Ja, ne tako, kak Marjan, kakr čez noč. Ne? Intuitivno, ja. Kar vrgu, pa mu je šlo dobro, nikaj. Dobro. Vrhunski. Tako da poglejmo eno zelo, zelo zanimivo izjavo Roberta Goloba na panelu voditeljev. Vsi so bili tam, ful gneča na odru, bote videli, na Blejskem forumu. Pred kratkim ste prevzeli vodenje vlade, prešli ste torej zasebnega sektorja v vladni sektor. Kaj vas je najbolj presenetilo? Samo dve besedi, ne, tri besede. Ne naredite tega. Ja, to je pa že napoved, da je morda, ne, zagotovo je, ampak da se je začel tudi sam zavedati, morda, da je stopil prevelike čevlje. Ni popolnoma nekaj, ne bom komentiral to, da je voditelj rekel, da prihaja iz zasebnega sektorja. Ne. Če si direktor podjetja, ki je v 100% državni lasti, pač nisi v zasebnem sektorju. Ne tudi blizu, ne. V javnem sektorju, ki mu pravila malo gledajo čez prste, ja. Ne, kar se tiče plač in nagrajevanja in tako naprej. Ampak seveda, ja, biti v monopolnem državnem podjetju direktor z, lahko rečemo kar tako pavšalno, milijonsko plačo, ali pa voditi državo, ne, don't do it. Ne naredite tega. Don't do it, ja. In zdaj jaz, to pomeni, to ni bila šala kar tako. Temu je hudožal. Ušlo mu je. Ušlo mu je. Ampak to pomeni, da on o tem razmišlja, kaj mi je tega treba bilo. Ja, kaj mi je tega treba bilo. Ker levica, govorim levica z malo, ne? Zato ker teli, bom rekel, revolucionari iz levice z veliko, so v bistvu kar precej amateri, glede na to, kaj nam vlada zadnjih 70-80 let, so uspeli ljudi prepričati, da je politika valjanje po funkcijah nekaterih in da zato ni vredna dostojnega plačila. In ko govorimo v Sloveniji o dostojnem plačilu, ima predsednik vlade 4000 evrov plače, direktor državnega monopolnega podjetja, ki se z proračuna financira, ali pa ki ga pač financira država, ki vam pobere davke in prispevke, ne, ali pa prodaja po petkratni ceni, po ceni elektriko, ki jo proizvaja. Pop. Kaj? A smem dokončati? Nabavna cen, ne petkratni, 50-kratni. No, 50-kratni ceni. Danes je 1000 evrov je megavat. Danes. Iz nuklearke ga pa Geni dobi 27, 28, mogoče 30 evrov. Za primerjav. No? Direktor takega podjetja z 200-300 zaposlenimi ima pa 40.000 evrov plače in 1,5 milijona nagrade. 1,900 tisoč. 1,900 tisoč nagrade. Pa zakaj bi kdo resen šel v politiko? In
tako kot smo že večkrat rekli, problem Slovenije je, da v politiki so tisti, ki jim je nekaj do Slovenije in tisti, ki rabijo šiht. Pa čisto noben drug. Pa kdo, ko se zaleti, ne, kar je očitno se pri Robertu Golobu zgodilo, ker je ni razmislil, ampak je šel s čustvi, se pravi, nisem mu podaljšil ali dodelil nov mandat za nekaj, kar on osebno misli, da mu pripada. Iz te ihte in užaljenosti in seveda tudi po navodilih gospodov usporednega mehanizma se je šel v to bitko, zmagal, ampak ti se usedeš na predsedniško mesto. Treba je voditi državo, že to je problem. Potem pa ugotoviš, da nimaš kadra, da imaš, bom nežen, čudne partnerje. Da nisi absolutni vladar. Da ti tako ali drugače nagajajo vsi in da se stvari ne dogajajo, tako kot si ti zamislil. Naročiš neki, recimo, ko so že o tem govorila, kupte mi pšenico in se nič ne zgodi. Dajmo rešiti problem draginje, se nič ne zgodi. Dajmo skrajšati čakalne vrste, se nič ne zgodi. Ja, to do zdravstva sploh še nisva prišla. Bo treba v prihodnih tednih obdelati. Je resen problem. Imamo precej zanesljive informacije, da bo Loredan kmalu šel. Moral iti. Moral iti. Itak smo to napovedali, da bo prvi. Stojmenova duh je močno ranjena. Ne? In bo verjetno naslednja. Han je nezaželjen. Han je nezaželjen, ja. In mora sprejemati ukrepe, za katere vsakič pove, da mu je žal, da jih je. Asta ima probleme, ker so z vrečko se slikali goli v neki izložbi. Afera. Luka ima tudi probleme, ker so se slikali na štengah iz kleti. Ja. Levica je precej v rasulu zaradi te... Miha Kordiš v državnem zboru reče, da ve, da je ta zakon za pomoč najranljivejšim za nič, sam da se mudi. Ja, koalicija zavrača amandmaje svojih poslancev. Poslanci Svobode so prebili blokado in... Ne. Svetovni rekord polagamo, okay. Če že ni. Okay. Lej, danes je 1. september, otroci so šli v šolo, upam, da varno tudi domov, to je treba poudariti, na cesti bodite previdni. Ampak, volitve so bile 24. aprila, konstitutivna seja državnega zbora, mislim, da 13. maja, in danes je 1. september, niti duha, ne sluha o redni seji državnega zbora. Tri mesece, nič. 13 izrednih sej. Ne vem koliko, več kot 20 postopkov po nujnem postopku. Kot da smo v vojni. Ali pa da je, ne vem, tornado. Ampak zakaj ni izredne seje? Razlog je lahko samo eden. Razlika, pustimo, kako se sklicuje, pa tako naprej, vsebinska razlika je pa samo ena. Na vsaki redni seji so vprašanja predsedniku vlade. Ja, in ministrom. In ministrom, seveda, vladi. Vprašanja vladi. Med tem tri morajo biti, oziroma štiri morajo biti neposredno predsedniku vlade. Tega ni. In v diktaturi... V diktaturi smo imeli redne seje državnega zbora. Imeli smo redne seje delovnih teles. Imeli smo redne parlamentarne postopke, ne boste verjeli. Celo za nekatere PKP-je je bilo drugo, tretje branje, ne? Zdaj v Svobodi pa nimamo ene redne seje, do zdaj še nismo imeli državnega zbora. Zakone, ki jih je vlada predlagala, ker oni pa ja ne vladajo z odloki, ne? Z uredbami. Ja, bova še prišla do tega. So bili samo ideološki zakoni, zakon o RTV, zakon o vladi, zakon o dolgotrajni oskrbi ustaviti. Sicer pa ta vlada ne vlada z odloki.
ampak vlada z uredbami, kar je pa še huje, ker je pa še en nivo nižji. To je pa uradniški nivo in vi sploh ne veste. Ker uredba pa ne vem, a mora iti kam javno. A ste za kakšno uredbo slišali? Objavljena že mora biti, samo vprašanje, kje, ne? Zdaj tako nekako se bližava koncu, govoril sem jaz na začetku o neizpolnjenih obljubah oziroma praznih besedah predsednika vlade. Veliko jih je bilo. Veliko, nekaj sva jih navedla. Za konec moram eno izpostaviti, ki se mi zdi najbolj grozljiva. Rahlo smo že pozabili požar, pa ukrasa nam je zgorel. Tam je bilo tudi precej nespretnosti, ampak tukaj je treba reči, da so se gasilci izkazali kapo dol, ne samo gasilci, vsi, ki so pomagali od vojske, pač tudi ljudje, policije, pa absolutno pa helikopterjev, tudi in, vodnega topa. In v tistem času, takoj potem, je Robert Golob, predsednik vlade, obljubil nagrado vsem, ki so pomagali. In jaz zdaj javno sprašujem, kaj je s tem. Sprašujem naše vrle gasilce, koliko so dobili. Pa ne zato, da ne bo narobe razumljen, da oni to želijo in morajo dobiti, ker sicer to ne bi delali. Ne, naši gasilci to naredijo in ne pričakujejo plačila. Nihče, pa jih poznam kar neki, pa vem, da vsi ni šel tja zato, da bi dobil plača. Ampak je šel zato, ker je šel pomagati in je šel reševati požar. Človeško, normalno in pohvalno. Ampak, če gre predsednik vlade nabirati politične točke, vam bomo dali denar, vam bomo plačali in tako naprej, in potem tega ne stori, to je pa sramota. Predsednik vlade je tudi obljubil, da bo svojo nagrado, ki jo bo dobil iz Genija, zdaj jo je dobil, podaril v dobrodelne namene. Hvala. Gospod predsednik vlade, kdaj in kateri dobrodelni organizaciji ste namenili 1 900 000 evrov? Bi prosil za to informacijo. S tem, da je vse, kar je ta vlada si namiselna dati gasilcem, vredno nekaj čez 2 milijona evrov. Se pravi, nagrada predsednika vlade za eno leto dela v državnem monopolnem podjetju. Službovanje, misliš? Službovanje, ja. Je vredna samo nekaj 10 000 evrov manj kot znesek, ki ga je država obljubila gasilcem, ki so gasili požar na Krasu. Ja, takole, mava tem je še veliko. Odstranjevanje ograje, naval migrantov v Slovenijo, zdravstvo, sva rekla, zdravstvo katastrofa. Zdravstvo je itak Pandorina skrinica. Ja, nimamo COVID-a. Urgence so polne. Ljudje umirajo, ukrepov ni. Loredan je rekel, da bo od 1. septembra naprej vse plačano, vse zdravstvene storitve. Gospodje in gospe, ki delajo v zdravstvenih domovih, že kličejo, da je naval na urgence nemogoč, da prihajajo na pol zdravi ljudje na urgentne centre in želijo obravnavo, ker bo vse plačano. To ste naredili. Ja, to je to, se pravi, evo, tokle za uvod, mal za ogrevanje. Jutri bom jaz mal več povedal, pa v nadaljevanju res hvala tej vladi, hvala predsedniku vlade, hvala ministricam in ministrom, poslankam in poslancem, predsednici državnega zbora, da pridno pišejo scenarij za moje oddaje. In zanimivo, da pri vsej tem fiasku bomo na tnalu najbolj mi. Ja. Ker si je ta nova oblast zadala, da edini način, da lahko preživijo, je, če ubijajo čisto vsako kritiko. Ja, intenzivno so že začeli in še pripravljajo nič več prikrite napade na Novo 24TV oziroma na kompletni ta medijski kompleks, vključno z demokracijo, spletnim portalom in tako naprej. Mi lahko rečemo samo eno, ne bomo se dal, ne bo vam uspel, polomili si bote zobe, zagotovo, seveda ne bo pa lahko in zato smo toliko bolj veseli, če nas gledate, večka nas gledate, večka z vas je, ki nas gledate, teže nam karkoli naredijo.
Ja, tako da se poslovimo od vas za ta današnji dan, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci. Najlepša hvala, da ste potrpeli, da smo se tudi mi tukaj na Novi 24 TV čez poletje nekoliko odpočili. Nekateri naši sodelavci še grejo na dopust, ki so za vas skrbeli čez poletje. Ostali pa seveda s polno energijo naprej ostajamo, da vam vsak dan prinašamo in novice, in oddaje, in vse, kar ste vajeni in upravičeno tudi pričakujete. Toliko za enkrat z moje strani. Glejte nas še naprej. Jutri ne spreglejte oddaje Kdo vam laže. V ponedeljek pa prihajajo že vse vaše najljubše oddaje. Lahko noč.